Druga faza belokranjskega vodovoda se bliža k koncu. Energetska prenova osnovne šole Grm. Pisarna pod krošnjami. Lepo pozdravljeni. Skupni belokranjski projekt, tako imenovana druga faza belokranjskega vodovoda, ki ga 90% financirata Evropska unija in država, se približuje k koncu. Doslej jim je uspelo končati 87% vseh načrtovanih del, celoten projekt pa morajo izpeljati do konca prihodnjega leta. Zgradili so že veliko kilometrov vodovoda in tudi kanalizacijskega sistema, a čaka jih še nekaj dela. Imamo sicer še nekaj graden, tudi še projektiran nekaj malega, manjkajo nam tudi določene služnosti, odkupi parcel, večji del pa smo realizirali, lahko rečem. V teh dneh so predvsem v fazi pridobivanja uporabnih dovoljenj, pravi Flajnik Pezdirčeva, zadovoljna, ker je za jutri končno razpisan tehnični pregled vodovodnega sistema do Bliče Vinica. Kar pomeni, da če bo vse v redu, jaz upam, da bodo mogoče samo kakšne malenkosti in ki bodo možno jih hitro odpraviti, da bodo Viničani končno dobili čisto pitno vodo iz Doblič. Na uporabna dovoljenja pa čakajo na več odsekih v vseh treh občinah. No, vsi miške občine smo res že v 91% izpolnili svoj plan tega projekta. Trenutno pričakujemo uporabno dovoljenje za nižinski sistem, se pravi od Nestople vasi do Krča za ta cevovod. Pridobivajo pa projektno dokumentacijo za vrtino in črpališče Brezovica, dodaja županja. V metliški občini so končali 87% načrtovanih del. Ja, še en velik zalogaj nas čaka, to je kanalizacijski sistem od čistilne naprave proti samemu centru mesta, vemo, da gre po zelo težavnem območju. V črnomalski občini pa bo velik zalogaj gradnja vodovoda skozi Kanižarico in Črnomelj do Čudnega sela. Sicer pa morajo do konca prihodnjega leta v vseh treh občinah končati še drugi del projekta, ki vključuje dela, nujna za funkcionalnost belokranjskega vodovoda. Še zadnje poročilo nadzornega odbora v njegovem štiriletnem mandatu so na zadnji redni seji obravnavali škocjanski občinski svetniki. Praktično brez razprave in soglasno, ob enem vzdržanem svetniku, so poročila tudi potrdili. Petčlanski nadzorni odbor je pod drobnogled vzel predvsem poslovanje občine v lanskem letu ter v prvi polovici letošnjega leta. Nadzorni odbor ugotavlja, da kakšnih bistvenih nepravilnosti, ki bi vodila do neracionalne porabe javnih sredstev, ni bilo zaznati. Svetniki so se hkrati seznanili tudi s poročilom o izrednem nadzoru, ki ga je nadzorni odbor zaradi prijave neizbranega ponudnika o sumu korupcije oziroma nepravilnostih pri konkretnem javnem naročilu opravil na zahtevo protikorupcijske komisije. Šlo je za področje javnega naročanja in sicer nadzor nad investicijo komunalna opremljenost poslovne cone GTC Škocjan. Izvajalca strokovnega nadzora na ta čas ključno škocjansko naložbo je občina iskala na razpisu. Ocenjena vrednost javnega naročila je znašala 20 000 evrov, merilo za izbor pa je bila najnižja cena. Med štirimi pravočasno oddanimi ponudbami je bila ena izločena, medtem ko je neizbrani ponudnik odstopal z nenavadno nizko ponudbo. Ta je bila približno 10 000 evrov nižja od ostalih dveh, ki sta bili malenkost dražji od ocenjene vrednosti javnega naročila. Prav zaradi velikosti in pomembnosti investicije je občinska uprava dodatno zahtevala od tega neizbranega ponudnika dodatna pojasnila, dodatne garancije, ki pa žal pojasnila niso zadovoljile občinske uprave. In nadzorni odbor se s tem popolnoma strinja. Zaradi neprepričljivih pojasnil o nizki ceni in posledičnega dvoma v kakovost strokovnega nadzora je bila izbira drugega najugodnejšega ponudnika, tudi na osnovi mnenja Inženirske zbornice Slovenije, upravičena. Postopek javnega naročila pa izveden brez nepravilnosti, še ocenjujejo v nadzornem odboru. V novomeški osnovni šoli Grm so si potem, ko so lani izpadli iz načrta za energetsko sanacijo, letos vendarle oddahnili.
Ta je namreč v polnem teku in če ne bo zapletov, bodo učenci v energetsko prenovljenem hramu učenosti lahko nemoteno nabirali znanje že od 1. Septembra naprej. Najbolj so veseli, da bodo privarčevali pri kurjavi ter da ne bo toplota, tako kot pretekla leta, dobesedno uhajala skozi stene in streho. Energetska sanacija med drugim predvideva izolacijo podstrešja, kjer bodo namestili 30 cm steklene volne. Potem novi stropi seveda, nove luči, ki jih bo financirala osnovna šola Grm z lastnimi sredstvi. Potem imamo zamenjavo vseh oken, vseh zunanjih vrat in pa zamenjavo starih radiatorjev. Gre za finančno zahteven zalogaj. 60% od 1 100 000 evrov vredne naložbe predstavlja evropski denar, 40% pa bo zagotovila novomeška občina. Vse tiste zadeve, ki se pa še zraven pokažejo, pa financiramo mi, ker smo 3 leta vrčevali vsa sredstva iz najemnin, smo dajali na poseben račun za to, da bomo si še zraven kaj polepšali. Šola v 43 letih obstoja nikoli ni bila deležna temeljitejše obnove. So pa v minulih letih med počitnicami vedno poskrbili za najnujnejše popravke. Za drugo leto predvidevam iz sredstev, ki smo jih dobili s prodajo počitniškega doma v Medulin na Hrvaškem, pa še preureditev oziroma sanacijo tlakov, ki so v zelo slabem stanju. Ravnateljica upa, da bo vse nared že 22. avgusta, saj je treba na to šolo še počistiti. Zdaj kaže, da se bo to tudi zgodilo, saj izdeli, po besedah ravnateljice, celo prehitevajo. Ste danes ves dan sedeli v pisarni v zaprtem prostoru in si želeli, da bi se lahko odpravili ven? Tudi to je možno, s pisarno na prostem. Odprli so jo v neposredni bližini podjetniškega inkubatorja Podbreznik, v njej pa je vse tisto, kar ima prava pisarna. Namesto klasičnega prereza traku so pisarno na prostem v Podbrezniku odprli z zasaditvijo breze. Zamisel in njena uresničitev sta plod dela mladih znotraj društva Startup Novo mesto, ki so vložili 1500 prostovoljnih delovnih ur. Nastala je prava pisarna, primerna tudi za sestanke in predavanja. Že sama beseda odprta pisarna v Podbrezniku omogoča vso tehnologijo in stvari, katere imaš v navadni pisarni, le te smo mi preselili ven. Torej imamo elektriko, imamo hitri internet. Mladim iz Design On je idejo za postavitev dal prostor sam. In tudi, da naredimo neki, da je prostor zračen, da ne preveč posegamo v njega, zato so tudi te vertikale kovinskih palic, ki zelo malo prostora zazamejo in dajo vtis lebdečih debel. Sicer pa so za ureditev potrebovali še 3560 evrov, 1630 so prispevali donatorji, ostalo pa Novomeški razvojni center. Okolje podjetniškega inkubatorja Podbreznik ponuja inovativno podjetniško dejavnost, kreativnost predvsem mladih, ki se tukaj srečujejo, stičišče idej in seveda tudi realizacije. Nastala pisarna na prostem ni namenjena zgolj podjetjem znotraj podjetniškega inkubatorja, ampak širše. Snovalci so tako prepričani, da se bo v okolju dobro prijela. Brežiška fakulteta za turizem se odziva na dogajanja v lokalnem okolju. Njeni profesori so sodelovali v pripravi strokovne monografije Cviček v dolenjski deželi turizma, predstavljeni na Cvičkovi akademiji. Kostanjevica na Krki je 42. teden cvička pripravila v preseških. 1500 vinogradnikov je sodelovalo v etnološki povorki, izšla pa je tudi monografija s poročili o vseh dosedanjih prireditvah in strokovnimi prispevki o razvoju tega turističnega dogodka. Kajti vemo, da se turizma samo v predavalnicah ne da učiti in da je zelo primerno, da gredo potem študentje tudi na prireditev, jo analizirajo in da jo tudi pomagajo soustvarjati. Fakulteta, ki ima za sabo komaj 2 študijski leti, se povezuje s sorodnimi študiji v tujini. Do sedaj smo navezali stik in skupaj že naredili program druge stopnje z fakulteto oziroma inštitutom za turizem iz Pariza. Ravno tako pa skupaj delamo na pripravi doktorskega študija skupaj s fakulteto za turizem iz Novega Sada. Turizem kot globalni povezovalec zagotavlja trajnostni razvoj regij, je na Cvičkovi akademiji poudaril član Evropske akademije znanosti in umetnosti Mario Plenković. Ta sinergija
Hrvaške in Slovenije bo naredila en dober študijski program in ene dobre raziskave. Brežiška občina, ki se je zavezala k financiranju fakultete za turizem do njenih prvih diplomantov, so zadovoljni, pravi župan. Skupna investicija, ki mora občina dati za izobraževanje, je ocenjena na 2 milijona evrov. Poleg tega pa seveda treba še prostore. V tem trenutku so prostori že narejeni, seveda vekolikor bo pa ta študij se tako naprej razvijal in bojo vpisi tako veliki, bo še občino v prihodnosti čakal še nova stavba. Fakulteta namreč nima lastnih predavalnic, kar pa študentov ne moti. Na prvem vpisnem roku so zapolnili več kot polovico od letos razpisanih mest. V času poletnih dopustov, ko marsikateri dom sameva, je še toliko bolj pomembno, da poskrbimo za njegovo varnost in premoženje v njem, sploh če smo odsotni dlje časa. Nekateri domovi že sami po sebi dajejo videz naše odsotnosti, kot so recimo spuščene rolete ali neizpraznen poštni nabiralnik. Potencialni vlomilci pa tudi s telefonskimi klici preverjajo prisotnost občanov in opazujejo dostop do objekta, ali to vrata, okna in tako naprej, na kakšen način, kako je varovano, se pravi vhodna vrata, kakšna so okna. Storilci že nadaleč poznajo, kakšne vrste okna so vgrajene. Na novomeški policijski upravi sicer zaznavajo, da je bilo vlomov v stanovanske hiše v prvi polovici leta v primerjavi z enakim obdobjem lani za skoraj četrtino manj. Seveda tukaj je, lahko rečemo, da je veliko pripomogla tudi aktivnost policije pri ozaveščanju občanov pri samozaščitnem obnašanju. Da so ljudje res previdni, potrjujejo tudi izjave mimoidočih. Enega vedno pustimo doma, soseda, prijatelja. Najboljši, da s sosedom se zmenimo, ne? Pa da on ima ključ, pa da merka malj. Policisti sicer v zadnjem času opažajo, da se vlomi dogajajo tudi dopoldne ali zvečer. Nemalokrat pa se zgodi, da se na dvorišče pripelje več ljudi. En ali dva zamotita oškodovanca s tem, da sta prišla recimo vprašati, ali prodaja kakšno železo, če vidijo kakšen predmet, lahko je tudi kmetijski stroj ali avtomobil, če ga proda, tretji pa gre v stanovanjsko hišo, ki je odprta in ponovadi zelo hitro v 2 minutah najde kakšno kuverto, denarnico. Če postanete žrtev vloma ali tatvine, o tem takoj obvestite policijo na številko 113 in se do njihovega prihoda ne dotikajte stvari, še svetujejo policisti. Na dvoru ima železolivarstvo že več stoletno tradicijo. Z odprtjem livarske učilnice in galerije so naredili korak naprej, da to dejavnost približajo vsem, še posebej pa mladim. V današnji rubriki Zanimivo zanimivi. Glavni namen edukacijskega in produktivnega centra železolivarne na dvoru je ohranjanje umetniške in tehnične kulturne dediščine. V tej edukacijski učilnici je možno videti taljenje železa na sodoben način in ulivanje na praktično na star način in izdelava forme praktično ročno. Tu gre predvsem za učne delavnice, v kateri se bo odvijala ta livarska dela. Želimo pa tudi pobliže predstaviti mlajši generaciji, predvsem učencem, ki se odločajo za poklic livarja oziroma metalurga. Železolivarstvo je bilo dlje časa kar nekoliko zapostavljeno. Tu se je ponovno vrnilo, identično, izvorno, kot so prej delali železolivarna in tudi, lahko rečem, tudi naša predelovalna industrija, oziroma obrat, ki smo ga tukaj postavili. Železolivarstvo na dvoru, ki je bilo za tiste čase velikega pomena, saj je približno 100 let delovala in takrat bil kraj tukaj en najbolj razvitih gospodarsko, seveda ne samo v tem delu, tudi v celi Sloveniji. V muzeju si tako lahko ogledamo zbirko izvornih ulitkov, multimedijsko predstavitev zgodovine železolivarstva na dvoru in prikaz izdelave forme, taljenja in litja. Zanimivosti, ki jih je spisala zgodovina, je polno. Dobro, da ne vemo, kaj vse bo prinesla prihodnost. Lep pozdrav do jutri.